Pol milijona Slovencev tvegano pije alkohol, kar lahko vodi v zasvojenost. Znano je, da Slovenci popijemo 100 litrov piva na leto na prebivalca in 40 litrov vina na odraslo osebo. Kar 28% moških in 16% žensk v starosti od 25 do 34 let se opija enkrat do trikrat mesečno ali pogosteje. Visok odstotek potrjuje tudi podatek o registrirani porabi alkohola, ki se giblje med 10,3 in 13,5 litra čistega alkohola na odraslega prebivalca letno. Slovenija namreč je znana po tem, da je mokra kultura. To kažejo tudi podatki, da je približno 43% prebivalcev pije čez meje manj tveganega pitja ali pa se je v zadnjem letu vsaj enkrat visoko tvegano upilo. In priznati si moramo, da v družbi mnogo katerega posameznika, družino, mlade, starejše zaznamuje alkohol na vsakem koraku. In žal se to odraža tudi v prometu. V letu 2017 je 32 življenj ugasnilo na naših cestah zaradi povzročitelja, ki je bil pod vplivom alkohola. 23 je bilo hudo poškodovanih in bodo zaznamovani celo življenje. Več kot 100 jih je bilo lahko telesno poškodovanih. To niso samo številke, to so življenja ljudi. Zaradi te krute resnice Slovenska Karitas so organizatorjema, Javno agencijo Republike Slovenije za varnost prometa in zavodom med.over.net že 13. leto spodbuja k preventivni akciji 40 dni brez alkohola. Letošnje geslo je mlad, vesel in pogumen brez alkohola. Prav ta akcija, v kateri so se letos vsebinsko osredotočili na mlade, je odlična priložnost, da z ustreznimi vsebinami nagovorijo otroke in mlade v svojih organizacijah. In hkrati tudi izgovor, da se vsaj v tem času lahko izognemo oziroma odrečemo alkoholu. Akcijo 40 dni brez alkohola pa pozdravljata tudi organizaciji mladih, ki delata na promociji zdravega življenja. Za njih je izredno pomembno, da otroke in mladostnike naučijo kritičnega presojanja in odgovornega odločanja, za kar verjamejo, da je njihov največji doprinos. Ne želimo, da bi naši člani razvijali dvojno moralo. Želimo, da razumejo, kako lahko naša nespametna dejanja vplivajo na življenje ljudi okoli nas. Ampak da bi si do alkohola ustvarili ta odnos, da bi poznali tiste zdrave meje in pa da bi se ustvarjali kulturo uživanja, ki ne bo vodila k škodljivim posledicam. Sicer pa so odrasli tisti, ki so z nepitjem alkohola bistven zgled mladim in tako posredno vplivajo tudi na oblikovanje pivskih navad. A v družini Žerak temu ni bilo tako. Alkohol je bil vedno prisoten in je bila tudi podlaga za razvoj alkoholizma pri sinu Lojzetu že vzpostavljena. Da sem kot otrok bil zelo tak zaprt vase in vse te svoje čustvene težave sem reševal z alkoholom. Za zdravljenje se je odločil šele potem, ko je izgubil vse, od službe do zdravja in je tudi zakon visel na nitki. Ker je želel ohraniti vsaj družino, se je zatekel k društvu Abstinent. Po 5 letih zdravljenja se je postavil nazaj na noge in se odločil, da bo v tem društvu deloval kot prostovoljec. Otroci so v teh družinah najbolj prizadeti, veste. Tist, ki pije, je še najboljša. Tako da otrokom svetovati čim več aktivnosti. In vsi, ne samo mladi, smo lahko pogumni in veseli tudi brez alkohola. Nekoliko manj mladi ljudje, ki pijejo alkohol na tvegan ali škodljiv način ali pa so zasvojeni z njim, pa se lahko vprašajo, ali lahko živijo brez alkohola vsaj 40 dni. In ob tem ne občutijo, da jim kaj manjka. Še posebno dober rezultat takšnega razmisleka po 40 dneh brez alkohola pa bo, če bo tisti, ki misli, da kljub vsemu na vsak način mora piti alkohol, vsaj upošteval meje manj tveganega pitja alkohola.